Evo, hudi so od tega trenutka dalje na voljo v moji spletni trgovini, imam jih pa tako v odraslih kot v otroških velikostih. No, vsa naročila do te nedelje bodo dostavljena še pred Miklavžem, zaradi tega, ko bomo zagotovili ekspresno hitro dostavo. No, trenutna zaloga je omejena, na voljo jih je točen tokle, kolikor jih imam zadi v tehle škatlah. No, vsem, ki bi radi tale hudi naročil, svetujem, da greste že kar zdaj na spletno stran vidpinterec.com, še preden pogledate ta video, zaradi tega, ker je pač zaloga omejena in ko bo le ta pošla, bom mogel spet naročiti hudija, to bo pa pač trajal nekaj cajta, ne. Lahko pa še povem, da imamo spet na zalogi VP Activewear športne majice, otroške in odrasle velikosti in enako velja za tele vidpinterec majčke. Se pravi, vsa naročila, ki bo bila sprejeta do nedelje, bodo bila dostavljena še pred Miklavžem. To je to, gremo na video. No, danes bom pa probal nekaj, kar še dejansko nikoli v lajfu nisem, po moje. Da bo nekaj novega, ne? Da bo malo bolj zanimiv vse skup. A ne, Domer? Bomo probal, če bo ratal, ni pa še zihar. Ja. Ej, kaj to vidim, da imaš neke nove kape, kaj to? Vse ob svojem času. Dobro, taj ta prava palca. Ja, sam, zategneš. Ja, mislim, da zdaj že vsi vejo, kaj se bo zgodilo, ne. Ok, palco mava, kaj pa je zdaj nasleden korak? Pogruntati nek sistem, kako bo pretrdila laks pa trnk na palco, pa da bo pač lahko metala. Ujeti ribo v velikosti neke večerje, pač mislim, da to ne bi smel biti problemno. Kole, jaz sem pusto presenetati, kot le nijam absolutno nič izkušen, tako da ti zaupam. No, ajde. Kva, to je to? To je to. Tole zgleda kaj en lok pismo, ja, ej. Ja, ampak boste še razsvetljeni, dragi moji, a ne? Nekaj pa še manjka tukaj gor. Kaj? Ja. Evo, brandiramo. No, podjetje VP Activewear se bo od sedaj uveljavljalo tudi na ribiškem področju. Bam! Ej, kva pihal zunji, ej. Ama mi da sploh... Ja se ful veselim. Ama lahko metala misliš sploh, ko tako piha? Ja, ne vem, to pa ti povej, ti si majster ribič. Ja. Jaz sem tle vajen od Mislim, Splendons. Glede na primitivno tehniko, ki jo bova uporabila, ne vem, če bo to šlo, ampak... Ja, ne vem, le rekel si, da bo šlo, ampak, jaz ti zaupam. Se veš, kako je. Če ne probaš ujeti ribe, je ne moraš ujeti, a ne? Kar dalje, spustim. Dalje, spustim, okej. Okay. Pa lahko stojiš na palci gor. Okej. Okay. Pa sam plovček, pa čaki, da plovček potone. Okej. Okay. In ko plovček potone, moraš pol hiter zategent. Ker to pomeni, da ima riba v ustih, da vleče vabo, ne? Okej, okay, yes sir, tamle plovček, evo, lepa. Kot je Domen rekel, čakamo, da potone, ne? Tako. Vita, je bilo že kaj? Ti si rekel, da bom tle li ribo ulovil. Zdaj pa še 10 minut, pa tle pa še nič ni bilo. Ja, lej, plovček je tamle, sam čakajte treba. Kalna voda je, veš, ribe ne vidijo tako dober. Bo treba malo strajati. Ampak jaz verjamem, vate, Vit. Jaz verjamem, da boš danes postal doma na pruht. Jaz na en čam živce za to, iskreno. Ej, kumi sva prišla, majster. Zdaj, zategen. Aj gor? Ni. Ampak bila je zraven, si videl. Se pravi, prvi potek neuspešen. Nazaj na filova, tale trnk vrževa noter, pa se javimo. Saj bo. Tako. Evo? A je? Ni. O, baš. Zdaj zategen. A je gor? Ni. Ja, ni se dobro zataknil. Ja, težje je s to palco, lej. Nekaj je blisa, evo zdaj, zategen. Evo, maš jo gor. A še? Ni več. Joj. Bila je gor, ne? Čutil sem jo, prav. Ja, vem. Bo. Ajde. Ima pa še najbližje do zdaj. Ja, ustrajati. Ja. Tale primitivna tehnika nam že dela mečken težave, ja. Še malo ne, zdaj. Ne, a vidiš, zdaj si nazaj stopil in si ven iz gobca spulil. To je napaka, ti moraš direkten šus narediti. To je bila zdaj čista napaka. Čas, zdaj. Imel sem jo. Ja, vem. Ja, nisem. Čutil sem jo, pa to je bil dober potek. Ja, dober. Nisem pač prav zapel, lej, poskušati naprej. Zdaj. Evo, ma hit ven, aj še gor, ni več. Ej, pa kaj ne narobe? Ni se zataknila, lej. Pa lepa je bila tale, kar. Prav videl sem jo že, ko jo ven potegnem v glavi pismo, pa evo ti ga, se stakne. Kar zdaj, evo jo, maš jo, evo, zdaj pa hiter, laks. Ajde, laks, skos na pet, ven, hiter ven. Evo jo, bravo. Sam je velika. Ja, dobro je. Sam je velika. Kaži jo. To! Trofejna, evo. Zdaj si pa tudi uradno, naj ti čestitam. Jaz sem ribič, tako da lahko nemoteno. Domen approved, yes! Evo. To. Poglej, kako si dober za haklo, vidiš? Lej, bum. Mel sem jo. Lej, kam si plovček dal? Pa ne rabiš toliko zategen, da vse ven vrže. Evo, mašo. Super, velika je. Ja, yes! Evo, yes! To pravo. To! To pa ja. Yes! Ne moram vred. A sem doma na proof na kvadrat? Ne, to bo pa, ko bo večja kilska. Evo, veni vidi vici.
Vid Pinterič, Active Wear ribiška palica je definitivno opravila svoje poslanstvo. Je Domen approved? Je. Večera je ujeta, to je vse, kar šteje. Mislim, edino, kar šteje v bistvu. Noč, zdaj pa, pa gremo nazaj domov, ne? Pa se pripraviti na jutrišnji izlet. Na jutrišnji trip. Evo, izkupičak današnjega dne. Evo, jaz bom spet passenger princess. Ajde, pičimo. Bomba porcijašenja velikanka bo po dolgem času spet del, prišla na del avanture. Račun. Prišla na svoj račun. Nisem imel že samo po moje več kaj en let. Je že zastarala v tem času, ker sem ja bi dajto za ultralight gorilnik, ampak zdaj le bo pa rabila toliko plina, da se odločil, da kar tole vzamem. Čak, da imam štapiče na bildem. Gremba! Oh, je šlo vse not. A sva napoka na kumi, ne vem. Ne, mislim, da sva. Vse zice sva mogla podreda, šlo sploh vse noter. Ma ja, to je pa, take ekspedicije pa po moje še ni bilo do zdaj. Definitivno, mislim, da je tudi ti sam še nisem imel, ne, take. Meter pa pol pričakujeva. Po napovedih. Prav bomo gazili. Bomo gazili. Imamo tudi temu primerno opremo sabo. Krple bodo opravile svoje poslanstvo. Definitivno, bodo mogle, druge ne bo. Yeah. Zdaj naj pa čaka malo več kot 2 urci vožnje. Pa se bo pa odpravila proti Oberntaurenu, če sem prav povedal, upam. Nismo, mislim, pri uri nemščine nisem prisostvoval v srednji šoli, tako da je to zame čist terciarnega pomena. No, bom pokazal na mapi, kam bova šla, da si boste malo lažje predstavljali. No, tam, kjer je označeno zvezdico, je Oberntauren. Ja, skoraj bi pozabila vinjeto gor na Limac za avstrijske avtoceste. Sem jo včeraj kupil. Nemoteno. Pa še ena za Italijo prišla s časoma, ne pa... Pa štempelj za Peru. To pa tudi enkrat mogoče. Evo, še malo pa začneva predvajati božične muske, ne? Ali 3-4 zdaj, evo, sneg povsod. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go. Kva plus, eh? No, tole pa zdaj leže druga zgodba. Minus 3 je zdaj leže. Pričakujemo pa, da se bo še malo spustil, ne? Rahlo. Ja, nač gleda, da imamo zdajle osebno spremstvo do same lokacije. Konvoj. Ale pa kot naročen pršel. To. G-Wagon, leto. Ja. Če imaš G-Wagon, pol pa lahko, a ne? Sve da to, eh? Za take pa zavore ne obstajajo. Yes, to sva hotla. Točem to. Ampak nismo sploh še na cilju, stari. Ja. Šlo pa tam zdaj, ja. Tole pa zdaj gre za res, ne? Evo, prišla smo do Oberntaurena, ne? Uspel se nama je dobesedno čist do tega smočišča zapelati. Zdaj moram en parking najt, pol bo pojedla malco. Jaz sem ful lačen, ne vem zate, ampak jaz na prazen želodac ne bom hodil. Tudi jaz ne. Lakota je že nastopila, ne? Tako da preden začneva, zdaj se bo izrazito nakrmila. Zdaj le grem pa ven prečakirati, kakšne so kaj razmere, ne? Nečkaj obetavno. Minus 8 stopin pa še piha za povrhu, tako da občutek mrazu ene minus 15. Ok, prvi vtis. Ne upam ven iz avta, to je problem. Drugače je lepo, idilično sam, mraz pa piha. Jaz grem zdajle po svojo tuno, tako da bova zdaj le malo pojedla, še v humanih razmerah. Tako, ne? Tako. Pa pa en normalen obrok vsaj še. Pol pa ven, ne? Jedna si to sva hotla, kva zdaj? Točno to sva hotla. Ej, kako da mislim, da to preživela? Kaj? Kako da to preživela? Težko, ampak bova. Evo, zdaj pa sledi preoblačenje v izmenah, a ne? Te, da je čim bolj dol. Kaj? Ja, da me ne bo gledal tam le zito. Pa kdo te bo videl? Da morajo tacega atleta gledati. Ja, sej ne veva, kje se naj v glave drži trenutno. Tle vzad je atomsko bombo raznesel. Kaj zdaj? A boš pokazal gledalcem tvojo investicijo v nov kos opreme, a? Ja. Tole, ajde, ne? Karmavit. A zdaj tudi jaz. Da. Mislim, da me ne bi smel več zepst. Ajde, gremo. Mene že v roke zebe. Pismo ne stegnem. Ne boš mogel. Hotel se zapreti. Ajde, ruzak je ven pa akcija. Sam ga je spet začel malo snaži. Ja, snaži. Pa piha, sunke so. Ajde, ruzak je ven. Ej, tle, dajmo tle sklopat lukno, direkt tle, lej. Drugače ne bilo slabo, A ne? Ja. Direkt se
tam bi skopilo skopala luknjo, pa še garažo za avto zraven. Kako je to, no, pa to je 5 metrov pismo. Tle imamo še Intersporta, rabo še kaj, kakšen kos opreme za oblečenje. Mislim, da imamo vse trdo. Ne, kaj pa ne bojo če te opcije, veš. A že hodil, kdaj skrpljani? Ne, enkol še. Me pa še razsvetljiv. Ja, damo mi je treba pomagati, ne. Ja, saj tako primerno, si tudi oblečena, ne. Lega, pinky girl. Kva smo napokana, ej. Šerpa Pintarič at your service in Šerpa Benedetič. Sva naložena. Nalovdana do amena. Je, zaklenam. Je, to je to. Ajde, pičiva. Ajde. To mi je všeč moj tale, buf, komplet s kapo. Čaki, mora oba naenkrat pokazati, kak gleda. Evo, VP Active Wear Gang je pripravljen na borbo z mrazom. Na to zimsko postanovščino, upam, no. Konc bo testirala še par novih, prihodnih produktov, in sicer tale buf pa kapo, a ne. Domen, ki je pač princeska, tako da sem oddelil kar roza barva, jaz sem se podločil za modre. Važen je, da gre, dobro. A ne, glavna je funkcionalnost, nismo na modni reviji, tlele. Pač le so smučišča naokoli, ne, tako da mora paziti, da ne bova se znašla na sredi kakšne proge, ne, da naj ne bi ratrak slučajen po noč zbav, ne, in da bo šla stran od smučišč. Pa se bo menjalo, vsak bo nekaj cajta gazu. Noro. Aha. Ok, to je pa najtežji experience ever. Tukaj je 3 metra snegam, pa kamo krple se vsaj tokne pogrezne. Si predstavljala, da ne bi imela krpel, a? Ne bi mogla. To bi se kar kopala v snegu, dobesedno, aj do vratu. S krplami ga imava vsaj tam do bokov, do kolen recimo. Tam gor je najin cilj. Res da ni daleč, ampak. 300 metrov porabila uro, stari. Ja. Kakol mora? Cik cak mora vajt, cik cak domen. Kako je ta stari, 3 metri smo jo. E, smal v ptiču, parjato! Ja, to je to. Kako ne gre v dor? Hajde. Našla sva basecamp, potencijalni basecamp. Upam, da bo ta prostor zdaj uspela izkoristiti za najino bazo. Potrebno je samo še ena stvar do dobre proučitve. To je na 5 do 6 ur dela, a ne. To te malo pocrklavo, ko boš potem tako pridno odgarov, a ne. Evo. Molim za čaj, zdaj pa res molim za čaj. Evo, delovna izmena se je začela, se pravi, okoli in okoli bova metala na, se pravi, tale osrednji kup, ki bo čez nekaj časa ratu najmi glu, najno prebivališče, hotel Pintarič, veselo na delo. Bam. Tele pogoje pri gradnji hotela Pintarič pa niso normalni tokrat. Dodatek na delo v nedeljah, dodatek na delo v mrtvih razmerah, dodatek na požrtvovalnost, nadure so trojno plačane. Mogla tam pod smreko lepo čaj srkat, dva študenta pa tlele za 5 evrov neto metat tale sneg na ta kupane. Ali so izkušnje pogoj? Izkušnje, ja, treba je, se pravi, vsi tisti, ki se misli, da prijavite na to delo, ne, kar dol v mail mi napište, morate zraven podložiti par slik svojih stegen, morajo biti bedra, ne, pač, ko primaš, mora biti pač uno, mesnata, ne, to je pogoj, pa kaj še pogoj? Ja, da premer bicepsa na roki meri vsaj 36 cm bruto. To je to, če imamo kakšnega kandidata primernega, ker 18 plus je delo, ker je na lastno odgovornost. Ja, ja, pa podpisate prej treba izjavo. Da sami odgovarjate zase. To je pa zlata vreda. Paše, ja. Ful bi nama prav prišla še ena ta tretja roka za pomoč, ne, ampak noben se ni javil. A se mogoče kakšna punca javil, da bi šla v takele razmere prespati? Jaz mislim, da bi se jih do konca lajfa zamenil. Če bi ti punca, kakšna punca povamil, ne. A mislim? Takle najin izlet, pr minus 10, ja. Ne mislim, vem. Jaz bi eno ano povabil, sam se ne vprečil.
No, evo Ana, spremljaš Domnov challenge, ali ne? It's on you. Držijo čevli. Smotrno, smotrno. Ha? Je. Še skor malo pretopli so za zdaj. Domen je bil presrečen o naslednji vesti. In sicer v hotelu Pintarič bo tokrat lovil 5G s 4 črticami. Oh, kaj pa to? Bitno. Taki kulinarični podvigi, kot se bodo danes dogajali na tej lokaciji v temle vremenu. To pa ne vem, če že pomne kanal YouTube. Ja. Zdaj sem pa kar malo zagon spet dubo zagraditi. No, čemo, to je to, zdaj ga bomo pa še malo pustili, da se sesede, a ne? Tam le dol vidimo civilizacijo. Vidimo pa v bistvu ne daleč stran. A ne, Valar, teptaj. Tako, ja. Daj ga! Kroksi na tem izletu ne bodo stopili v veljavo, no. Medin, če bo kakšna res velika želja, no. Tele dve lučki sta pa rat raka. Mi dva sva tudi sicer dosti bliz smučišča, ampak sva kar na varnem, no. Sva tlele par enemu guzdičku. Tako da ni panike, ne, Domen, da bi naj uspeštali po noč. Jaz zdajle nimam kata govor, pa razmišljati o tem, kjer delam. Jaz te pa nadzorujem, da boš delo dobro upravil, tako da imam cajt za govor. Kaj mraz vzul, ne? Oh, tle no te ima savna, ej. Je, ne. Zdaj sem videl, si kar kapo dal dal. Ja, vroče, no. Tok je toplo tle, no. Že vidim plinsko bombo. Ja, ja, hodobo. Pa prav, že slišam ribe, kaj skočijo. Ja, ja. Hodobo. Malo halucinacije že dobivam, pa to, veš. Obvezna menjava. Na prejšnjem izletu smo jih čez prazno, te lučke. To bo vedno treba imeti baterije, rezervne, samo za glavno lučko. To je bilo scala ven. Domen je po nasreč tole odprtino naredil zdajle. Mislim, svaka ti čast, to je res. Ne, tole ne bo v redu. Tole ni dobro, to je treba zakrpat. Tako da, tako kar veš in znaš, lej. Hotel Pintarič mora nek standard držati in tale lukna definitivno ne spada, a ne? Tako je, resimo. Zdaj sem odkole zafilala tole lukno, ki sem jaz po nasreč naredil. Ja, lej, hotel sem dobro, ne, da bi bilo čim več placa not. Moro fullno metati, a ne? Lukna zafugirana. Ja, na primitiven način, ampak vse kaj pa pri tebi ni na primitiven način, ali? Inoč, malo sem rekel, jih vajc pa snega, sva čest nametala, tako da. Kukar je klele lukno vzadi, je kar dobro. Zdaj pa češ, da se uradno check-inava v hotel Pintarič. Hehe. Kva se te ratra, ki slišijo, a? Ti ga že not dal? Ja, previdno, da oščimo noc vrgo. Lej, kak lepa ranžma sva tle naredila. Ja, mislim. Kudo. Kudo. Kolikor se zagre. Ač, mislim, da je čas, da sem še jaz check-inam v hotel Pintarič. O, pozdravljen. Kaj pa to? O, kva pa tole. Če niso to sveže ulovljene ribice, a? Ja, in to tvoje. Ja, moje, ja. No, to pa bo experience, aj. Ne, sam, da sem jih ujel, tudi pojedo jih bom. Tok boljše bojo, ko si jih sam ujel, pa sam spucu. Ko mi čakam, ej. Sam so pa kamen, a so skala. Ja, rahlo, ampak bojo počasih tam lavtajala, pokaž kakšno bomba. Drgoč pa na vse zadnjih, pa surove snedava, ne? Ne, to pa ne bo šlo čez. Sam gre počas ven plin, veš. Ful gre počas, kaj mroz. Nač hudga, sem se pa segrelo. Ampak sem se pa segrelo. Bo. Oh. Sveže ulovljene, na primitiven način. Točno tako. Ampak na malo manj primitiven način. Ampak lej, da si, spečene, fora, da si daš neki ziv, ni fora, da pač s palcev jamaš, to lahko vsak. Pa še? Ja, moram skor čist na plamen dati. Diši, ej. Gle ta mraz. Zdaj le mene kar malo mečkan reža že v prsta, iskreno, čeprav imam tele to dobre čevle, tebe tuta, verjetno. Lej, mraz je mraz. Ja. Res ta prav mraz pritisne. Ampak sva rekla, da se ne bo zdaj preoblekla, da prvo ribe spečeva, pojeva, pa šele gre, skoča v spalne vreče. Mislim, da bo večerja končana, čez par minutk. To pa ja. No, da vidimo. Je, yeah. Smotrno. Limona bi bila pika na ilu, ampak... Super je, vrede. Ja, prvič je mi ribo, ko sem jo lastnoročno ulovil. Zmečkaj nemajo pomoči, ampak dejansko je vse sam naredil. Včer sem nalovil te ribe donc in že jem tle v igluju, v božji materi. Crazy. Ja. O, ali to... Life je good, kaj čem reč? Life je good. Nač nama ne manjka v tem trenutku, a?
Hrusta, kot čips. Ampak koliko ti hrana nerealno bolj paše, kot se v takih okoliščinah. Ja. Pa kaj sam prideš do hrane. Mm-hmm. Vse tako 10-krat boljši vkus, no, kada bi jedel, ne vem, v restauraciji z tremi Michelinovimi stari. Ampak sploh se ne da opisati, prav tako moraš probati. Pač. Kaj če ti en reče, pač boš rekel, ah, isto ja, je. Ne, ne, moraš izkusati. Moraš izkusati avanturo sam, v svoji lastni koži. To je res, hrana ima noro, ko so v hribih. No. Kaj smo čaj prej pila, no, koliko sva ga prišli jajtala. Še zmeraj pa dejstvo, da jim res. Dobar, ampak jaz vsaj malo pozabiš, da jim res. Kaj ti pismo, evo, jaz sem tukaj zdaj sluškinja v hotelu Pintarič, ti si pa gospodine. A? Ne, jaz sem... Pismo, veš, koliko me zebe tle zuni. Ti si hišnik, jaz sem pa sobarca, jaz zdaj tukaj štimam blazine pa to. Pa plet, le kašem ma klele skret, vse razmetan. O, veš, koliko me zebe v prste, ja, probam te čevle, stari, reže me. Prej, ko boš, prej boš odrešen bolečin. Pa to pihaš, kaj stara mama, dej pihaj motno. Kaj štišal? Ne, zmenala? Ti si profi, ajde. A, lahko je biti pameten z udobnega kauča. Ja, ful, ja. Klele v igluju zmrzujem, motno, vseh šterih. Kakšen razgled, mama, a? Kakšen razgled nudi hotel Pintarič. Daj ga. Kva se mu fajn zdi. Ja? Samo še en čajček mi manjka topu. To ja, si tudi nekaj obljubil. Bova zalaufala kurilnik. Ja. Sam da se jaz preoblečem. Ne najdova posode, ja. Da bi lahko v njej zavrela čaj. Pa ne samo to, služila bi tudi kot nekaj drugega, ne? In sicer kot račka. Tako. Najlepše povedano. Ker jaz sigurno ne mislim hoditi lulat ven. Ne, jaz tudi ne. Se pravim, da jaz imam eno svojo posebno tehniko, kako pač upraviti malo potrebo, ne, brez da bi šel ven iz spalke. Pa sem mislil doma naučiti, ampak bolj slabo kaže, kaj ne najdeva te posode. No, pa bo, prvo pa sem mislila čaj v njej skuhati, pol pa jo še uporabljati za najne male potrebe, a ne. V tem vrstnem redu. Prvo čaj pa pol za male potrebe, ne obratno. Kako sva na gnusna. Tako je, le, tak je life. Mi pa tle prikažava realno sliko, tako kot je, ne bo noč olepševala. Enim se pa to zanimiv zdi, kako moramo tle pač te stvari upravljati, no, a ne? Ker si glih ne predstavljajo. Bolj kot o tele pozodi, jaz zdaj le razmišljam, če naj bo zjutri kakšen ratra, če kako se to sklanja. Se pravi, oseba, ki vozi ratrak, Bože. Ratragist. Ratragist, ja, ratragist. Ja, če nas bo kakšen ratragist zlorabil, klele, a ne? So makne na dol, da smučiš, tako da. To ni panike. Wow, res je lepo, ej. Pazi to zdaj. Kva se dobro vidi tale Obertauren. Drgač pa danes smo se odločila, da bova spala vsak na dveh blazinah. Ja, zaradi tega, ker nazadnje je mene to korit zebal. Pač te lejon blazine so super, ampak so namenjene za poletje, a ne? Tako da, ker niso dosti izolirane, pač za zimo. Tako da so zdaj kar vsak po dve vzela. Ne bi smel biti problem. Ne, pa če sta dve, stari. No, to je cel jogi, no, lej to. Ja. Lej to, stari. Ja. Fuj, no. Kaj bo je? Imam meša zrak. Slunica ganga. Fuj. Jaz? Ja. Jaz pa že ne. Mangalica. Ni šans. Ne, v te sama. Nisem bil jaz. Ja, ne, jaz prdim. No, občasno. Ajde, lahko noč, se javva jutar. Evo, po treh urah čakanja si je vid končno zbudil, vstal od mrtvih. A se naspal? Koliko je ura? Ura je 9.18. Kaj pa ti delo? Gle, za telefonom malo, vapačem. Ful dobra pogrutavščina, da sem dve blazini dal spodi. Ko me je manj zebal kot sicer. Ampak še vedno pa ni to tono, treba je kupati ene blazine za extreme weather. Problem je edin, ker so toliko drage. Ma ja, kupke, te, mislim, da 250 evrov pride. Kaj te srce boli, kaj moraš da toliko velik nare za eno srano blazino. Vsej smo ti updateli, smo ti čevle zdaj, pa počas še blazina je pa nasleden korak, ne. Za oba dva pač. Ja, seveda, obvezno. Se sva skup po tema, ne. Sotrpina. Sotrpina v hotelu Pintarič. Hotel Pintarič. Ja, tole danes je šlo za neko apartmajsko izvedbo, bolno. Sko se z motornimi sanmi pa z ratragi okol vozijo. Kaj, jaz nisem čist nad slišal. Ja, če si gnezdil. A je sonce zuni? Ni. O, kolik mi vas zdaj pa še biti leno, a tebe še kaj zebe? Ja, v noge, že 3 ure. A bo hotel Pintarič beležil padec delnic?
Niti ne bo, no, tako hudo ni bilo. No. Okay. Ampak dviga pa sigurno ne. Sem se že ustrašil. Se pravi, bo graf ostal vodoraven. Tam, kjer je tako, vodoraven. Ampak sem pa čisto shičen za kopanje. Kaj se odgnezdiva zdaj? Po moje, da je že cajt. Naj bi še ene 3 ure zaspal. Ja, kumi čaka, mene zjebe v noge, treba je v akcijo, v pogon. Ajde, odgnezdi se, indijanc. Nima več. Ja, ja. Ne zdaj le, da le tam uracunut. A se zbudil? Lega. Padla mi je streha malo. Moto hlače. Ja, ampak prva stvar, ki prideš ven, je pa seveda tvoj znameniti predmet, ne v roki. Klic narave. En tip se je v komentarjih oglasil, zadnjič pa je napisal, spet me nisi razočaral in si pokazal skret papir. Ja, tudi tokrat ga ne boš, a ne? Evo, samo zate. Klic narave. Tudi meni oddajnik. A zato je 5G tle lovil. A vidiš tam gora vidim, ja. Ja, Avstrijci se ne hecajo, definitivno, ali. Probi ne še podred strehe, ker pač malo še malo stvari noter, ali. No, na tej bližnji gori pa lahko vidite tele lesene pregrade in le te so namenjene ustavljanju snežnih plazov. Tle spod je smučišče, nekak preventiva, a ne? Ker tlele se pa ni zaheca, tlele so pa kar pobočja. In ko ga nacupa ene 3 metra snega, se rado kaj sproš. Čeprav ne vem, koliko tole kaj pomaga, če se tole utrga. Ja, ne vem, no. Mogoče se vsej bolj varnega počutaš, veš, da imaš un občutek varnosti. To, da država reče, da je nekaj naredila za varnost smučarja. Upam, da ne bo izkusila na lastni koži, ali držijo ali ne, nikoli. Yeah. Let's pack it up. Ni šans. Boš, no, orang skoč. Ni opcije, stari kamen je. Oh! Oj, oj. Evo ga. Kumi, ampak res kumi. Trenutno potekajo rušilna dela, a ne? Da ne bo sledu za nama. Da ne bo kakšen smučar padl not. Oj, oj. Super, aj, res. Ja. Izjemno. Pa pa v moj avto, a ne? Kam pa zdaj obleko polkom pršo ven z jasne? To mi je vse, pa pa v moj avto, a ne? A zame ti je vse, ne? Moj avto je problem. Ja, pa, aha, okej. Dej, zdaj ga pa čist demoleri, če si že začel, ajde. To je zdaj stres terapija. Mislim, da je najno delo upravljeno. Je, ne? Ja. Ne delo, poslanstvo. Poslanstvo, tako. Ves čas le s temi sankami gor dol šibajo, ej. Ja. Ajde, še lopato naveš, no, kaj zdaj? Nikvaja, s tijo naveš pismo, ribič pa tak, pa noben ga vozila, ne znam. Tvoj ruzak. Lega mulca. Evo ga, mulca, evo. Mulca boš v vlogu. A boš kaj rekel za vlog? Neč, pozdravljeni elitneži, ej. Pa reč domno, da naj se nauči par osnovnih vozlov, da bo lahko šotorko na ruzak vezel, ker zdaj moram vse jaz delat namest njega. On je tak mestni fanteja, veš. Več pričakovanj sem imel do Domna. Domen je tak dojenček, da mu je treba dobesedno vsako stvar pokazati, kaj more narediti. Domen, to boš pa navezil sem, to boš pa dal v tisti žep ruzaka in tako naprej. Evo, spokojni smo. O, kva si naložil ruzak spet? Jaz sem res vesel, da smo... Čak. Kaj? Čak, preden začneš. Lepo, a ja, prosim. Ja. Ti pa si ta pravi snemalce, da se poskrbi za kadar tako, kako se zagreja. Tako. Ne? VP Active Represent. V glavnem, fajn, jaz sem res vesel, da sem šla v sneg. Prvo sem mislila iti nekam drugam. V Sloveniji nula snega. Nula. Tlele pa... Je pa pospravila sva vse za sabo. Ja, tale bunda je pravila svoje poslanstvo. Dobro je. Yeah. Stara, ampak dobro. Tole je pa še od moje mami bunda. Dobro je. To je staro, Caca 20 let je tole staro. Ja, take robe danes ne delajo. Ja. Jaz mislim, da boš ti kar posvojil. A misliš? Ja. Bi bilo kar smotrno za vse nadaljne zimske izlete. Rabam samo še... Hlače rabo še ne malo boljše. Ne premočljive. Tuče ne. Glavna je volja, lej, glavna tako, je volja. Tako. Če imaš ti vso upremo na svetu, pa če nimaš volje, ti ne bo nič pomagala. Točno to. Oba! Ostaj! Auf Wiedersehen! Ostaj! Auf Wiedersehen! Greva. Da vidimo, če bo šlo. Jaz rahlo obžalujem odločitev, da sva kar predala na ruzak in ne na noge. Če bi lahko polovico tega snega poslal v Slovenijo, ej. Bi bilo fajn, a? Ja, mislim. Jaz ne varam drgat snega, ampak za take izlete je fajn. A si tudi na odpadu? Ne morem ven, stari. Ajde. Daj.
Pluži, pluži! Kje so zdaj konjske moči, ajde! Na to luknjo, stari, dol pokaž. Kam se je zvrnil noter? Ajde, gremo, da bi ga vidno zdaj junaka. To, popolžje, ampak gre, ne? Na to lo. A pešajo moči! Ej, jaz vem, kaj ti rabiš. Ena dva mkčikna v McDonald'su. Ne bo pomaga. A ne bo? Sam midva so pa res amaterja v pravem pomenu besede. Lej te krple, kako tlele binglajo na ruzaku, ej. To je plazem, rad. Tako ja, da več površine zauzameš, da se ti tok ne odre. Dobra taktika. Oh. Jesus Christ. Te so pa večja kazanč na... To je 3 metre visok, stari, tale ta sredinska. The winter is real, Harry, jop. Lej gor, koliko snega na strehi. No, zdaj bo pa napočil trenutek, ko bo izvedela, ali so Avstrijci najin podvig oplemenitili še z parkirno kaznijo. Tako. Ampak se so parkirala pred Intersportom, jaz nisem videl nobenega znaka, da ne bilo, da je parkiranje prepovedano, tako da. Pisal je verjetno sam za stranke, ampak kajde. Ja, avto je še, pajk ga ni odpeljil, ne. Ole, te kupe, stari, kleno bi lahko midva skupala. Cel grad, ne pa iglu. To bi se nam lahko še ene par patronov pridružili, pa bi naredili celo rezidenco Pintarič noter naredili. Skupaj oligarhirali. Sam to pa bomo enkrat naredili. Ja, parkirne kazni ni, ne. Je pa zato, ker ene par centi snegatla gor na šipi. Evo, mislim, da si si po tej ekspediciji prislužil nov vid Pintarič hudi. Ja, a ne? Ajde. Elitno Madonna. Kar obleč ga, ajde. Ajde, da vidimo. Če je ta prava cifra. No. Kaj je topo noter? Je, a? Ja, čist meha. Tukaj pa ne delamo kompromisov. Mora biti topo. Bo, ajde, obrn se, da vidimo, kako se ti prilega čez hrbet. Ja, ja. Ja, evo. Gorilnik sva danes smela sabo, ampak rahlo večjega, a ne? Definitivno ne tega 362 gramskega. Na naslednji schemi bo definitivno ta velika bomba. Bomo malo updatel za naslednjo kolekcijo, bo una, 10 kilska. Ampak gremo naprej. Evo, se pravi, gorilnik sem imela sabo. Spalno vrečo tudi, kroksi, valda, mislim, je to sloh vprašanje. Stejkiča nisva imela, sva imela pa ribe. No, mogoče pa to tudi še ena opcija za update hudja v prihodni kolekciji, da bi nam je stejkiča še riba bila zravena, ne? Odkar je s tabo hodam na izlete, definitivno več ali manj ribe jemo. Ja. Kar ni slabo. Ne, meni so ribe ful dobre. Ja. Gremo naprej. Pa ostane še ukulele. Ukulele, stari. A tudi ga ni? Ne, je, ampak ja. Nisem nič zaigral danes ga, nisem nič posnela. Bo pa zdaj par avto, je problem. A bova? Ja, skava ne. Ja, itak, ja. Itak. Pred Intersportom, da se odolživa za zasedeno parkirno mesto. In bom eno zasviril. Eno... Nemško moraš. Nemško. Ja, znaš. Ne znam, to pa ne znam. Bova eno tako pristno slovensko zimsko pesmico zaigrala. Zmenim, prav. Tako zmenim. Okej. Ne, no. Posoda, čaj in limona. Čak, še čaj sem v kompletu sva pozabila. Vse sva pozabila. Mislim, sem pozabil, jaz sem pa kiro ruzake. Jaz sem eno idejo. Kaj? Poleg ukulele ta par avto, ne? Ja? En čaj si bova naredila in to z limono. Da, pismo, da je res le ostali. Jaz sem pa včer risko, jaz sem cel iglu v kolo brnil. A si predstavljaš, da bi midva šla nekam, da bi šla midva malo delo smočišča stran? Nekam del, pa za več dni. Ja, pa da bi tole pozabila, a? Samo vrnila bi se, takoj, ko bi zvedla, da nima vsa. Jaz nek bi jedla, a ne? Ja, ne ga ne bi. Evo ga. Hodo. Figazen. Greva? Greva. Oziroma ne bomo se še kar tako poslobila, ne. Moram še Avstrijcem eno zaigrati. Ko sem te vprašal, me ljubiš, si mi izmajala z glavo. Rekla mi nisi besede, čakal za manj sem to. Bela snežinka, ki pada, spominja me na te. Vse tiste dni, noči. To, kdo? Se zaključi s stilom, ampak... V slogu. To še ni zaključek, ne pozabiti. Ne še nehat gledat, ker to še zdaleč ni konc te avanture. Mogoče vam konc je glede glasbenega udejstvovanja, ni pa še konc glede kopalnega udejstvovanja. Ajde. Sezam zapri se. Nič tep, prtlažniku sem rekel. Kaj, se pičimo? Gremo. Opa. Da ne boš dol s ceste krenil. Ne klič hudiča. Auf Wiedersehen, Obertauren! Ajde, Via Jezero Jasna! Wuuu!
pa sem not zalučal, to pa ti ne bo nič jasno. Mislim, da je čas za malco, a ne domen. Skrajen cajt. Hvala bo v bistvu in malca in večera in kosilo obe ene. Tako. Evo, okupirala sva osrednji pomol na jezeru Jasni. Tako da zdaj bova prekuhala vodo in si prvo privoščila en čajček, a ne? Točno to. Pasal bo zdaj se pogret. Kaj se mi zdi bolj mrzko gor? Pa ne vem zakva, pa so 3 stopinje vzim. Ja, ne vem, to pa je, to imaš pa ti tvoj termostat malo pokvarjen. Se strinjam. Daj to gret čim prej. O, to. Dron je padel v vodo in zdaj bo probil videti plavati po drona. Enim Italijanom je dron padel v vodo, telim, gledaj. Ja, greš takoj, ali? Ja, bom šel zdaj, če... Ja, kaj bo pa tam zuno voda, pusti, da vre. Ne, počakaj, jaz grem pa tja. Ok, v glavnem dron so krešal noto vodo, jaz ga vidim z tukaj. Točen tamle je, ni preveč daleč, 2 metra globok, tako da ga bom probil rešati. Evo, ej, vid se ga spomala, tako da ga grem stavhat, stari. Greš? Ja. A ga greš zdaj takoj ali bojo počakali, da pojevo? Zdaj takoj grem. Takoj. Tamle je ta skupinca, evo, kateri bom pomagal dron dobiti nazaj. To bo en side quest za me zdaj v bistvu, oh, ne? Side business. Mene zebe že zdaj, sam te pomislim na to, da greš v vodo. Ti so zdaj skupaj. A dej, nekaj, mala malca. To bo še zdaj not v bistvu, kot da je, ne vem, kot da je Julija na morju. Kot da je Julija na morju, evo ga v gatah. Vita, je mrzla? Ne, v redu je. V redu je, prav da ni mrzla. Kolik delač pa je? A ga vidiš? Vid tavha drona, evo. I can see. When there was a light, it was visible. But I can see it now. Nisem ga videl, prej sem videl z obale, sam zdaj ej, dej povej, kaj... pa se ne vidi. Ja, ja. Yeah, how accurate is this? It's here, just move straight, and yeah, you will see it. Yeah. Da vidimo, če bo zdaj najdel drona. Yeah. You can put it on your head. Waterproof. No, no, it's not waterproof. Ok, z lučko gre iskat drona, če bo zdaj z lučko najdu. Kaj pa zdaj? Kaj dost ne moreš? Veš kaj, daj bo z iPhone-om dronat. Kom? Z iPhone-om, zakaj? Za lučko. Ja, pet, na, ha? predajam ti izvoli. Ta ne, koliko se bo kaj videl. Lahko pod vodo snemaš drugat z iPhone-om. Ja. Zato, ker ni dan. Prej bi mogel iti not, ker je živ dan. Ja, vem. Ne, koliko se bo kaj videl z iPhone-om. Pet probat. Ja, lahko probam. Na, vzam. Bravo, ej, nekaj čas. Konec dobro, vse dobro. Biš italijansko vino in šampan... No, z veseljem. thank you. That was a challenge. Thank you. Pora vlaka nisem videl nič. Čist nič nisem videl. Čist na blef sem šel. Potem pa sem se dal, pa sem pa sam tipu. Kako si ga najdu, stari? Kako si ga najdu? Potem pa sem se svetil z lučko okol. A ti veš... Videla ena sivina not, pa sem zagrabil, pa je bil dron. A ti veš, da je ta dron drugač kot 3 ure? A ja? Ja. Ne, se bo dubil noga, se ima zavrvan ga verjeten. Oh, fuck, kakšen dron je padel not. Ampak to bo pa ne, to bo pa najjači vlog do zdaj, stari. Ej, nisem pričakoval, stari, da ga bom dubil iskreno, jaz so kas... Nad se ni videl! Kakšen šot! Nad se ni videl, nad gladima. Pus, evo. High five. Bam. O, dober, le kaj sem nama prinesel. Ja, hvala, no. Okay. Italian. Yes. Italian wine and champagne. Thank you so much. Evo, vidite vino dubu. Zato, kaj je drona stavku. Ja, bo nazdravila pol, a? Ne bova odšla praznih rok z jezera, jasno. Kdo? To je to, dobro se z dobrim vrača. Mislim, če imam to sposobnost, da lahko to naredim, zakaj ne pomagal. E, to je to. Yeah, the best. Yes. No problem. Bye. Ciao. Zdaj smo malo obrnil, ko sem prav vlekel. Ugašam vlog. Režel prste. Joj. Režel prste. Drugač mi je pa v redu, samo prste v ful zeme. Se jaz vozem. Lega. Trofeja. Ampak se jaz vozem, ti lahko nazdraviš, sam sep. Ja, elitna Madonna je bilo tole, no, res. Ampak ni še konc, spak še ni konc nema, viš kaj imamo še vse zanare. Ja, ti moraš še vodo iti med drugim. Ja, to pa je še relativno. Mogoče se bom pa danes le izognil vodi. A zdaj imamo pa fotoshooting s Penny tamle, a ne? F,
prosili, da so eni otroci šoli v naravi, pa so prosili, če se bi lahko sliku z njimi. Tako da greva še tja najno poslanstvo, prav zgleda. O, kako pa čajček zdaj pasu, ej. Are you tu ali tu? Tu. Yeah, it's gonna work. It's gonna work out. Če si želi hitchhike. Give me your telephone number. Okay, yeah. Ja, ni se glih izteklo po prvotnih planih, ne, da bi tle le... To je še boljš. Ja, tako je. Ja. Tako da, zdaj bova pa šla do avta, pa par avtu skuhala, oziroma zavrela vodo za hrano. Enoč, greva. Čaki, kaj pa tvoje kopanje? Ne, danes odpade. Ni časa. Editat, mora se reka. Zato si lahko vzamem čas, no, recimo. Ne. Ja, potem pa vdozel naziv Vid Pintarič approved. Ja, ful, ne moraš kar vdozeti. Ja, kako da ne, itak da lahko. Jaz moram biti zdaj zbran, da te varno domov pripeljem, ker boš ti pijan zdaj, ko boš... Ja, seveda, degustiral, ja. To bom. V oradelno. To bom jaz imel doma kot trofejo. To bom jaz imel doma kot spomin na ta dogodek. Kaj, a ga boš staro? Bom staro? Ja, no sem pravim, ja, če zdaj ne kaj sem, 20-30 let ga bom. Evo, za moja 50, ko ga bomo odprla, prav? Evo, voda vre. Še malo pa bodo v veljavo prišle vrečke iz First Corner Shopa, ne? Ko mi čakam, lačen. Jaz sem tudi ful lačen. Tista dva, ki sta bila takrat zraven, ki smo v drona rošvali, bova zapeljala... Če bo nas placa? Do Medvod, zdaj mora plac narediti. V bistvu štopata, potujeta naokoli tako, da štopata, tako da sta rekla, pa če greva do Ljubljane, mi dojesa, jaz sem rekel, greva do Medvod, lahko vajo pač dava tam ven, tako da, ja, gre sta z nama. Če bo plac, no. Ja. Zdaj bi se mora zorganizirati, lele. Trenutno bi jo lahko dala sam tja gor v tole truglo, pa kamor drugem. Ajde, voznik bo prvi dobil papico, a ne? Oh, da ne bo skup padel prvožni. Zdaj ne boš imel samo mene kot potnika, ampak tudi še dva preostala. Kar velika odgovornost. Tri osebki na mojih plečih. Tako, kakšen dan, kakšna avantura. Noro. Oh, pa še. Pa še tebe, da nafutramo, ne? On sem pa neko vegetarijansko bolonesej. Dobar tek, šoferđija. A. Ale obroke zelo smotren, samo to bom rekel. Njom. Domen je že pojedel, jaz še dokončujem. Zdaj pa se nama bosta pridružila še dva potnika, a ne? Evo, prišli smo v Medvode, najna potnika bomo zdaj odložila, ne? Nov veselje, se nam je bilo malo pogovoriti z vama, ja, tako da... Ja, najlepše hvala, da ste nas odpeljali do Medvod. Ja. To je naš prvi obisk v Medvode. Ja, no, evo, vse enkrat prvič. Uživajte še naprej. Hvala, hvala. Čau. Dio. Oh, Jesus Christ, jaz sploh ne vem, kje bi začel, ej. Kaj robe? Ja, leto, tam pokaž, cijelo vrsto, leto. Ja, sej vidim, ja. To bo veselo danes sušiti, ja, vse, ej. Mami bo presrečna, kaj bom na filu upralen stroj. Ja, bo spet mogla 10 strojev uprati. Ja. Hajde, čau. Dneva še zdaleč ni konca, ne? Moja soba se je zdaj spremenila v nek improviziran studio. A vratelj kaj, fotograf? Ja, bo. Upajmo, ajde, dajmo probaj. Dobro jutro, dobar dan. Evo, javljam se iz naše delovne sobe, oziroma lahko bi kar rekel iz VP Activeware skladišča, ne? Zdaj, zjutri sem bil že pridan, sem spakiral vsa naročila, ki jih je danes treba oddati, tako da zdaj pa sam še počakam kurirja, da pride in tele pakete odpelje do vas. I just wanna spend this day with you. I just wanna...